Lep pozdrav in dobrodošli v slovenskem središču. Zelo sem ponosen in vesel, da kot predsednik Rokometne zveze Slovenije lahko nagovorim ob otvoritvi tega središča tako mnogoštevilne goste. Združujemo šport, posel in politiko, tudi združenja delničarjev so tu prisotna, pogovarjali se bomo o nekih drugih temah, kot je blockchain, tehnologija in tako naprej. Bo zanimivo torej v Zagrebu v naslednjih dneh, ne samo v športnem smislu, ampak tudi širše. V okviru mednarodnih poslovno-investitorskih programov v ZMD iščemo najrazličnejše priložnosti za promocijo poslovnega sodelovanja, investitorskih povezav in tudi siceršnjih. Tokrat s pomočjo športnih dogodkov z veseljem sodelujemo z Rokometno zvezo Slovenije in drugimi institucijami tudi pri tovrstnih dogodkih. Namreč predstavljajo pomemben potencial in slovensko poslovno središče je prav gotovo ena od tovrstnih osrednjih priložnosti. Doslej smo sodelovali že ob svetovnem prvenstvu v Dohi, evropskem prvenstvu v Wroclawu, tudi drugih priložnostih, no tokrat pa v Zagrebu, kjer je bilo ravno danes najavljeno tudi prvenstvo v ženskem rokometu v organizaciji skupaj Slovenije, Makedonije in Črne Gore leta 2022, tako da si obetamo tudi ob prihodnih priložnostih primerne okoliščine za navezovanje stikov in vzpostavitev poslovnih odnosov ter poglabljanje prijateljskih vezi in tudi vzpostavljanje seveda novih. V okviru naših dni, ko bomo poleg športa povezovali biznis in tudi politiko, bi želel omeniti tudi investicijsko konferenco. Tu je Vseslovensko združenje malih delničarjev skupaj z njegovim predsednikom, tudi v zelo, zelo aktivni vlogi. Tudi ob tej priložnosti smo pripravili razstavni prostor, obeta se predstavitev skupaj z Evropsko federacijo investitorjev. Gostimo namreč tudi predsednico Evropske federacije Jelo Benner-Heinacher, s katero bova imela v ponedeljek skupaj predstavitev mednarodnih programov in delovanj obeh institucij. Jaz verjamem v zmago danes, ker je tekma z Makedonijo tista, ki je pred nami. Verjamem pa, da ne bo enostavno in odločalo se bo v zadnjih 10 minutah. Predvsem pa naj zmaga šport, prepričan sem, da bodo naši dali vse od sebe.